Nesmi. Ja, mari vrča ne malo fotografijo. Kar je prva skupina kolesarjev prečkala našo bodočo mejo, če bo prišlo do tega, da se bodo naše občine ločile. Vidimo to skupino, ki nekako prečka to mejo naše sosednje občine, to je občine Cankova. V Skakovci se je nekako formirala skupina kolesarjev, med katerimi so bili tudi naši kolesarje. To je Tilen Červek, Denis Vogrinčič, videli smo Berdena, Zlatka Mesariča, tukaj vidimo Botjaka, Vogrinčiča, skratka, naši perspektivni kolesarji so tu vsi v tej vodilni skupini. Moram pa povedati, da je naš najboljši kolesar Umar iz Petanjec, že ušel tej skupine in skupaj z Mariborčani so ta trojica že v Skakovcih nekako se odvojili in odpeljali naprej. No, tukaj vidimo v Cankovski klanec, kako je prvi na vrh pripeljal naš Omar iz Petanjec skupaj z dvema kolesarjema kolesarskega kluba Branik iz Maribora, ki so nekako pobegnili tiste skupine in prvi prišli že na cilj proti, oziroma na cesto proti domajincam. Tu jih vidimo in seveda za njimi skupina, v kateri so tudi vsi kolesari, kot sem jih že prej omenil. Kot vidimo, vsi, ki tega maratona niste vozili, našo prelepo goričko pokrajino, ki nas spominja nekako na tisto pesem Slovenija, odkot lepote tvoje. Tudi ta skupina kolesarjev, ki vidimo tu vozijo, med katerimi naš pionirček, Tilen Červek, Vogrinčič, Mesarič, Botjak, Berden, lepo složno pelajo, tako kot če bi si pogledali, kakšo večjo dirko, naprimer dirko Giro d'Italia, ki pravkar traja po Italiji.
No, pravkar vidimo odličnega kolesarja Bernarda Umarja, kako skupaj s tekmovalcem Branika iz Maribora peljata v Klanec iz Rogaševec proti Kramarovcan. Moram povedati, da je to precej visoko oziroma strm Klanec. Rogaševci, Kramarovci, tu sta pravkar prva dva, ki sta prišla na vrh tega klanca. Vidimo precej strmo. Na vrh klanca prvi prihaja gor Bernard Omar, član kolesarskega kluba Tropovce, ki nekako vodi ta današnji maraton. Pravkar še eden tu, ki je član Branika iz Maribora. Čakamo, da jim gorbije. Sedaj večja skupina na ta hribček v Kramarovci. Gospodje, je težko peloti gor. Zdravijo, kaj ne, kaj zabava. No. Genius! To je, vidimo, izgleda mladi Vogrinčič, ki drži to skupino. In še en mali tekmovalec iz Tropovec prihaja. Tudi se zelo dobro drži s to vodilno skupino. In pa Botjak, tudi član kolesarskega kluba iz Tropovec. No, ste videli, spoštovani gledalci, na vrhu hriba naše te tekmovalce lepo pozdravljajo. Tudi mi njega naj se srečno pripela nazaj do Tišine. Ob zvokih polke je sigurno lažje premagovati takšen klanec kot je ta.